Die Mali. Mali. Gönl mir ein Holisch. Te Madrianko, kolik máš ty víko? Hele, vidíš. Tete, batonček. Tete, dobré, dva tvoje vesa. Kaj ti tonček? Opa! Tak, ja tole veloh večker naredil. No, pojko še bo ona. Oj, zdaj se, oj, tako mirna ti, mala. E? In to je, tuli muli. Tuli muli. Juhu. A zdaj se pa vidiš ti. Vse se je.